1.57.7. Stefan Ogris, Suzuki Swift pa naslednji. Še eden izmed udeležencev iz sosednje Avstrije. Stefan Ogris, 4.114. Če pogledamo, kako se je Stefan odrezal na prvi vožnji, dosegel je 6. čas. In tudi tokrat vozi na polno, bomo videli, kaj bodo sedaj ure povedale. 1.39 je potreboval pri prvi vožnji, tokrat bo zagotovo kakšno sekundo ali dve več. In čas 1.43.83.